Glavne izpostavljene težave so bile vezane na sodne postopke, v katerih so se ljudje, ki so se obrnili na varuhinjo, počutili prizadete ali opeharjene. In to me je posebej zaskrbelo tudi zato, ker smo ponovno ugotovili, da vsi ljudje nimajo enakega dostopa do pravičnega sojenja. Na ustanovi ta čas izvajajo raziskovalni projekt o svetovanju občanom, zato so tudi občini Sevnica predlagali, da bi čim prej organizirali obliko brezplačne pravne pomoči. S pomočjo katere bi se ljudem olajšal dostop ne samo do sodnih poti, ker te so itak urejene po drugih zakonih, temveč predvsem kako naj se obrnejo v posameznih postopkih vezani na pridobitev kakšnih dovolenj, pritožb ali podobno. Varuhinja je predstavila tudi projekt Zagovornik, glas otroka, ki sicer poteka že 5 let. Gre za to, da se ojača otrokov glas, da otrok, ki je vključen v neke postopke ali na sodišču ali na centru za socialno delo ali pred kakšnimi drugimi komisijami, postane slišen, da slišimo, kaj si otrok resnično želi. V ta namen so usposobili že več kot 80 različnih strokovnjakov, ki so pridobili naziv zagovornika. Poročilo o uspešnosti projekta bodo sicer decembra poslali v Državni zbor.